Mislim, da je lahko Tina marsikateremu športniku, dijaku ali pa študentu vzor, saj je dokazala, da ne glede na svojo uspešno športno kariero, odrekanju disciplini konča tudi izobrazbo. Vsi prijatelji smo vsekakor ponosni na njo. Včasih se mi zdi, da se Tina premalo zaveda, da je v bistvu zelo pomembna tako za okolico, za kraj, v katerem živi. Ker res s tem, ko je osvojila te medalje, je bilo veliko odrekanja, tako tudi v zasebnem življenju, kot v športu. Za mene biti olimpijka pomeni ogromno. Olimpijada je nekaj, kar si vsak športnik želi in tja priti tekmovati. Nekaj druga je pa celo tam zmagati oziroma osvojiti medaljo, tako da to mi ogromno pomeni. Judo mi je dal ogromno, neko veliko lekcijo za življenje. Naučila sem se delovnosti, vztrajnosti, velike discipline. Tukaj se moram ogromno zahvaliti mojemu trenerju, Marjanu Fabjanu, ki je to vcepil v mene. Pri Tini najbolj občudujem, da je svojo disciplino, ki je dobila v športni karieri, prenesla tudi v svoje življenje. Namreč, ko smo se družili skupaj in ko je bilo najlepše, ko je odbila njena ura za spanje, je Tina ostala in odšla domov. Tako da bi nas lahko mogoče vse to tudi kdaj naučila. Za zaključenje šolanja sem se odločila, ker je bilo za mene zelo pomembno, da kljub vrhunskim rezultatom v judu pridobim tudi zaključeno formalno izobrazbo. Tina se je na Ljudsko univerzo Celje vpisala, da bi končala srednjo šolo. Že takoj pri vpisu smo vedeli, da bo to kar zahtevna pot, saj so bile njene obveznosti, torej naporni treningi in razna tekmovanja, tisti, ki so krojili njen izobraževalni proces. Moje ovire so bile te, da sem res veliko trenirala, bila sem ogromno odsotna, mogoče tudi malo pomanjkanja motivacije in vse skupaj je prineslo do tega, da se je moje šolanje kar vleklo. Kljub temu, da je Tina vrhunska športnica, je zelo pomembno, da se je odločila za ta korak in speljala ta projekt Šola, na kar smo zelo, zelo ponosni. In ko je povedala, da je zaključila šolo, smo vsi ploskali in tudi z njo v bistvu se veselili, ker vemo, kaj to pomeni, ker tudi enkrat se konča kariera. Ko me je po telefonu poklicala gospa Ines iz Ljudske univerze, oziroma ko sem jaz videla, kdo me kliče, sem občutila grozen strah, ker sem vedela, da me bo nekaj priganjala. Imela sem kar neko slabo vest in podobno, kot da bi me klical moj trener Marjan Fabjan. Angleščina mi je v srednji šoli delala ogromne težave. Imela sem popravca po moje vsako leto, na kar sem bila enkrat pač prisiljena uporabljati angleščino, ker s svojimi sotekmovalci govorim angleško, tudi intervjuji po tekmovanjih so v angleščini in z ogromno vaje in pa z ogromno govorenja mi tudi zdaj angleščina ne dela več težav. Zelo sem vesela, ker je v bistvu tudi skozi ta čast, sploh zdaj po zadnjih olimpijskih igrah, dala ven tisto ženstvenost. Navajeni smo jo ves čas v trenirki, zdaj pa smo zelo veseli, ko jo vidimo namazano, kakšni oblekci, tako da res postaja tista prava ženska.